Dobrodošli na novinarski konferenci po 176. redni seji vlade. Prva bo odločitev sprejeta na današnji seji predstavila ministrica za pravosodje Andreja Katič. Izvolite. En lep pozdrav vsem skupaj tudi v mojem imenu. Vlada je na današnji seji potrdila predlog zakona o zaščitnih ukrepih zoper strateške tožbe za onemogočanje javnega udejstvovanja. Če preprosteje povem, gre za tako imenovane slep tožbe in če bi tako pomenovali zakon, bi potem rekli zakon o anti-slep zakon. Praksa se je selila iz Amerike v Evropo, Evropska unija se je na to odzvala in predlog zakona temelji na Evropski direktivi o zaščiti oseb, ki se udejstvujejo pri udeležbi javnosti pred očitno neutemeljenimi tožbenimi zahtevki ali zlorabljenimi sodnimi postopki. Ta direktiva je z 11. aprila 2024 in jo je potrebno v naš nacionalni pravni red prenesti do 7. maja naslednje leto. Te tožbe niso vložene z namenom uveljavljanja pravic v sodnem varstvu, temveč so vložene z namenom zastraševanja, omejevanja svobode izražanja, preprečevanja oziroma omejevanja kritične razprave, kar posledično šibi tudi demokracijo. Z visokimi odškodninskimi zahtevki, s sprožanjem večjega števila postopkov, z uporabo dvomljivih postopkovnih taktik ali kako drugače se želi vplivati na toženo stranko, da bi le-ta nehala z javnim udejstvovanjem, na primer z poročanjem v medijih o ravnanjih tožeče stranke, z objavljanjem raziskovalnih ugotovitev, z organiziranjem protestov zoper njo in podobno. Za toženo stranko slep tožbe pomenijo veliko finančno in časovno breme. Učinkujejo pa tudi na druge osebe, ki se lahko ustrašijo, da bi se znašle v podobnem položaju in tako prispevajo k samocenzuri zaradi strahu, kar pa vodi tudi v osiromašenje javne razprave in v škodo družbe kot celote. Gre torej za odvračalne in zastraševalne taktike pod pretvezo pravnega oziroma sodnega varstva. Zato se tovrstne sodne postopke pojmuje kot zlorabljanje. Običajno so tožbe uperjene zoper vas novinarje, medije, nevladne organizacije, žvižgače, vendar to niso edine tarče. Uperjene so lahko tudi zoper umetnike, znanstvenike, akademike, sindikate ali druge pravne in fizične osebe. Ukrepi bodo na voljo v vseh tovrstnih postopkih oziroma v primeru tožb, ki jih bodo pred slovenskimi sodišči vložili tožniki iz katerekoli države EU ali tretje države, pa tudi v povsem domačih primerih, ko sta tožena in tožeča stranka obe iz Republike Slovenije. Namen zakona je varstvo in krepitev pravice do svobode izražanja in obveščanja, svobode umetnosti, znanosti, zbiranja in združevanja o zadevah, ki so v javnem interesu. To so zadeve, ki vplivajo na javnost do te mere, da bi lahko bila ta upravičeno zainteresirana zanjo, na primer temeljne pravice, okolje, obtožbe o korupciji, goljufijah in podobno. Zakon predvideva zaščitne ukrepe, ki jih sodišče določi oziroma izvede na predlog tožene stranke. Na primer, upravičenec bo tako lahko zahteval, da sodišče tožeči stranki naloži plačilo varščine, če bo verjetno izkazal, da gre za zlorabljeni sodni postopek. Določen krog oseb bo lahko v sodnem postopku upravičencu nudil podporo in pomoč. Postopki na sodišču se bodo vodili hitro, vključno z možnostjo zgodnje zavrnitve tožbenega zahtevka. Tožeča stranka, ki z zahtevkom ne bo uspela oziroma bo njim uspela le v neznatnem delu, bo dolžna upravičencu povrniti celotne stroške postopka, vključno z celotno nagrado odvetnika. Upravičenec pa bo lahko glede škode, ki mu bo nastala v tem zlorabljenem sodnem postopku, uveljavljal tudi odškodnino, če bo škoda presegla stroške, ki so mu priznani po tem zakonu. Tožečo stranko, njenega odvetnika in pooblaščenca bo lahko sodišče kaznovalo z denarno kaznijo, pri čemer bo o kaznovanju odvetnika obvestilo tudi Odvetniško zbornico Slovenije. Predlog nalaga vzpostavitev kontaktne točke, to bo Ministrstvo za pravosodje, ki bo zagotavljala dostop do informacij o razpoložljivih postopkovnih jamstvih in pravnih sredstvih ter podpornih ukrepih, objavljala bo odločbe, v katerih bo sodišče odločilo o zaščitnih ukrepih po tem zakonu, ter tudi obveščala Evropsko komisijo.
Predlog zakona vsebuje tudi varovalke zoper odločbe izdane v tretjih državah, torej v državah izven Evropske unije, ki bi bile posledica tovrstnih tožb oziroma zlorabljenih postopkov, tako da teh sodb naša sodišča ne bodo priznala in izvršila. Bodo pa lahko slovenske fizične in pravne osebe pred slovenskimi sodišči zahtevale povrnitev škode, ki bi jim v zvezi z temi postopki nastala v tretjih državah. Predlog zakona je bil široko usklajevan s strokovno in zainteresirano javnostjo, kar je v predlogu zakona tudi podrobno navedeno. Bi pa izpostavila, danes zjutraj so mi povedali, da je bil na nedavnem dnevu pravnikov v Portorožu tudi debata o tako imenovanih slep tožbah in antislep zakonih. Bila je primerjava med različnimi zakoni in naš zakon, ki smo ga danes potrdili na vladi, je bil izpostavljen kot primer dobrega zakona. Najlepša hvala, ministrica. Novinarska vprašanja, ja, izvolite. Lara Draškovič, STA. Zakon je šel čez 2 javni obravnavi in me zdaj zanima, kje ste se na koncu zedinili glede višine denarne kazni. Vemo, da so tu je prišlo do spremembe, ne? Da bi zdaj znala vam povedati čisto podrobno, kako se določa višina denarne kazni. Ali pa kak je razpon med najnižjo in... Sodišče lahko v primeri zlorabljenega sodnega postopka za onemogočenje javnega udejstvovanja tožeči stranki, odvetniku in pooblaščencu izreče denarno kazen v višini 10% od vrednosti spornega prometa, vendar ne manj kot 3.000 evrov in ne več kot 10.000 evrov. Okay. In še to, ali drži, da ste se na koncu odločili, da to velja samo za civilne postopke in zakaj takšno odločitev? Ja, odločili smo se, da velja za civilne postopke, zaradi tega, ker če bi poskušali spremeniti tudi kazensko pravno varstvo, bi morali poseči v velikem delu v zakonodajo in dvomim, da bi lahko bili v nekem doglednem času že gotovi, predvsem pa tudi zaradi tega, ker obstoječa ureditev v zakonu o kazenskem postopku že zdaj omogoča predhodno presojo zasebnih tožb. In ta postopek je po vsebini zelo podoben mehanizmu zgodnje zavrnitve očitno neutemeljenih tožb, ki ga predvideva ta evropska direktiva oziroma ta zakon. Žana Vrtačnik, POP TV. Jaz bi vas prosila za komentar na drugi 2 sicer aktualni temi. Znani so torej izsledki iz avstrijskega notranjega ministrstva glede julijske racije na domačiji Peršman na avstrijskem Koroškem. Zanima me, kako komentirate ugotovitve te neke posebne komisije, češ da je bila racija nezakonita, nesorazmerna, kaj bi tu na tem mestu pričakovali še od avstrijskih oblasti. Druga stvar, ki me zanima pa je, ali bi po vašem moral ustavni sodnik Accetto odstopiti zaradi razkritja zapiska, torej pogovora z evropsko komisarko Jourovo. Hvala lepa. Hvala. Najprej glede Peršmana. Danes smo bili pod točko razno tudi strani Ministrstva za zunanje in evropske zadeve seznanjeni, malo bolj podrobno o vsem, kar je potekalo, tako da pozdravljam, da so avstrijske oblasti tako resno pristopile k temu, za nas zelo in osebno zame nesprejemljivem dogodku, da je zelo kratkem času prišlo tudi do ugotovitev in te ugotovitve pozdravljam. Je pa poleg tega, da se je samo ugotovilo, kaj je bilo tam tudi naloženo, če sem prav razumela, avstrijski policiji, da se dodatno izobražuje, tudi da se večkrat obiskuje Peršman in nenazadnje tudi, da bo financiranje tega zgodovinskega dogodka za Slovence zelo pomembnega umeščeno v nek redni vir financiranja tudi v bodoče. Imam pa naslednji teden srečanje z avstrijsko ministrico za pravosodje. Nekaj smo o tem že govorili ob robu srečanja v Luksemburgu, tako da verjamem, da me bo lahko še podrobneje seznanila za celotno zadevo. Še glede Accetta, zdaj, če jaz lahko rečem, da sem zadevo seznanjal na podrobnosti v tem, kar je pisalo v javnosti, da gre za neke zapiske od komisije, ki so bili sedaj objavljeni. Zame je relevantno to, kar so izpovedali, da so se v resnici pogovarjali in na podlagi tega menim, da Accettu ne bi bilo potrebno sprejeti vseh teh odločitev, kot ga pozivajo nekateri. Hvala lepa. Če ni več vprašanj, se ministrici zahvaljujem. Najlepša hvala, da ste bili z nami. Najlepša hvala. Zdaj pa se nam bo pridružil minister za solidarno prihodnost Simon Maljevac, ki bo predstavil drugo odločitev, ki je bila sprejeta na današnji seji vlade. Dober dan, minister, in kar izvolite govorniškemu odru. Beseda je vaša.
Dober dan tudi v mojem imenu. Danes smo na seji vlade potrdili poseben zakon o ukrepih za optimizacijo določenih postopkov na centrih za socialno delo in domovih za starejše ob uvedbi novega sistema dolgotrajne oskrbe. Govorimo torej o posebnem zakonu, ki odgovarja na vprašanje, kako čim bolj učinkovito pripraviti vstop stanovalcev in stanovalk v domovih za starejše v nov sistem dolgotrajne oskrbe, istočasno pa tudi rešuje problem skrbništev. Vemo, da je kar nekaj oseb trenutno v domovih za starejše, ki ne morejo podati soglasja za prevedbo v sistem dolgotrajne oskrbe, torej, da bi tudi oni vstopili v sistem. To s tem zakonom rešujemo, predvsem z namenom, ker je seveda čisto vsemu interesu, da se ta prevedba zgodi, ker predvsem za stanovalke in za stanovalce pomeni nižje položnice bivanja v domu. Vsi vemo, da po obstoječem sistemu stanovalci plačujejo tako oskrbo in nastanitev, po novem zakonu o dolgotrajni oskrbi, in ko bodo prevedeni v sistem, pa bodo od 1.12. na položnici imeli samo strošek namestitve, ki bo enaka, ne glede na to, koliko oskrbe potrebuješ, torej, a jaz potrebujem samo nekaj ur dnevno ali mesečno ali bistveno več, bom plačeval isto, ker bom plačeval samo strošek nastanitve. Zakon je nastal v okviru delovne skupine za prevedbe, to smo jo ustanovili pred nekaj tedni, tudi na podlagi posebnega posveta pri predsedniku vlade. Tam je bilo odprto ravno nekaj vprašanj vezanih na prevedbo in pobud, in zato smo sklenili, da je dobro, da se ta proces dopolni z namenom, da se poenostavi, da zopet v ospredje postavimo ljudi, da je ta postopek čim bolj enostaven za tiste, ki so že v domovih za starejše. Izpolnjujemo torej sistem v procesu implementacije, lajšamo birokratske postopke, vse pa to z namenom, da bodo ljudje deležni učinkovite oskrbe in to čim prej. Ključne predlagane spremembe se nanašajo na prvič, kot sem omenil, skrbništvo. Vemo, da je kar nekaj oseb v domovih za starejše, ki ne morejo podati soglasja, nimajo uradno urejenega skrbništva, kar bi mogli imeti. To zakonom rešujemo in bodo prav tako, kot vsi ostali, s 1.12. prevedeni v sistem. Poleg tega tudi poenostavljamo postopke za prevedbo obstoječih oskrbovancev v domovih za starejše, uporabnike dolgotrajne oskrbe. Ena pomembna točka, ki se je v zadnjih mesecih pojavila in vezana na e-oskrbo, je tudi e-oskrba za tiste, ki so starejši od 80 let. Do sedaj so zato rabili mnenje zdravnika, ki se je na terenu pogostokrat pokazalo lahko tudi kot težava. V nekaterih primerih so zdravniki celo to mnenje zaračunavali. Z tem posebnim zakonom za 80 let ukinjamo zdravniško mnenje, torej vsak, ki je starejši od 80 let in bo dal vlogo, bo lahko prejel dolgotrajno oskrbo v obliki e-oskrbe. Podaljšujemo tudi rok za tiste, ki so že vključeni v projekte oskrbe nadaljavo, da bodo pravočasno vključeni. Torej vidimo, da gre v določenih točkah za neke tehnične prilagoditve, predvsem pa korak v smeri lajšanja birokratskih postopkov ob vstopu novih uporabnikov in obstoječih uporabnikov v cenejši sistem dolgotrajne oskrbe. Ob vseh informacijah o cenah in cenejših storitvah pa poudarim še to zelo pomembno informacijo za uporabnike. Izhodiščne cene in informativne cene po domovih za dolgotrajno oskrbo so objavljene na spletni strani Ministrstva za solidarno prihodnost, tako da si te cene lahko tam ogledate. Prav tako smo objavili tudi kalkulator, kjer si lahko vsak osebno izračuna okvirno ceno, ki bo po novem sistemu plačeval. Na voljo pa ostaja tudi klicni center 114, kjer so svetovalke in svetovalci na voljo, da pomagajo ali pravilno izpolniti kalkulator ali nuditi bilo katero drugo informacijo vezano na dolgotrajno oskrbo. Najlepša hvala. Vprašanje, izvolite.
Žana Vrtačnik, POP TV, a lahko čim bolj plastično pojasnite, kaj bodo torej oskrbovanci zaradi interventnega zakona zdaj potrebovali za to, kot pravite, avtomatično prevedbo in kaj konkretno bo s tistimi, ki torej sami ne morejo podpisati soglasja? Čim bolj konkretno, prosim. Ja, zelo konkretno. Postopek je tak, kot sem ga predstavil že prejšnji teden. Torej, kaj morajo trenutno stanovalke in stanovalce v domovih za starejše narediti? Prvič, podpisati soglasje za prevedbo in drugič, podpisati osebni načrt z izvajalcem oziroma z domom. To sta ta dva koraka, ki jih morajo narediti. Tisti, ki ne morejo podati soglasja, bodo podpisali osebni načrt in se jih bo tretiralo kot začasno prevedene, torej dokler ne bodo šli skozi celoten postopek skrbništva, dodelitve in potem naknadne odločitve, ampak torej s 1.12. bodo tudi oni prevedeni in na ta način je poskrbljeno tudi za njih. Zanima nas seveda, kdaj bo usposobljen vseeno informacijski sistem in ali držijo informacije oziroma poročanje javnega radia, da je v pripravi razpis za novega izvajalca. Ne, informacije ne držijo, informacijski sistem se pripravlja, bi pa vseeno hotel poudariti, da vsi pogoji za izdajo odločb so vzpostavljeni, centri za socialno delo jih tudi pospešeno izdajajo, pri tem vsi pomagajo tudi z informacijskim sistemom Krpan. Sara Dvorjak, TV Slovenija. Mene pa zanima, kje se zdaj zatika z vzpostavitvijo tega informacijskega sistema? Informacijski sistem je večfazen, se postopoma vzpostavlja. Jaz verjamem, da bo prva faza kmalu zaključena, potem se nadaljuje še naslednje. Bi pa še enkrat hotel izpostaviti to, da odločbe se izdajajo, ljudje imajo pravice, ki jim pripadajo in sem vesel, da poteka delo, kar se tega tiče, na terenu. Kdaj pa pričakujete končanje te prve faze? Rekli ste junija, da do konca septembra, potem do konca? V bistvu upam v najkrajšem času, ne bi pa govoril o specifičnih datumih. Okay. Potem pa me zanima, če mogoče veste, koliko vlog je bilo oddanih za dolgotrajno oskrbo na domu in koliko odločb ste izdali s tem sistemom Krpan? Vlog je bilo nekaj čez 4.000 vse skupaj, kar se tiče ocen jih je bilo opravljenih, govorim za podatke pred parimi dnevi, čez 1600, čez 1400 oseb je bilo tudi že seznanjenih s temi ocenami, torej a se z njimi strinjajo, ne. Odločb je pa tudi že več kot 200, ki so bile izdane. Okay. Lara Draškovič, STA, kako bo pa z uporabniki storitev v varstvu delovnih centrih? A bodo oni tudi vključeni v avtomatsko preverbo in kaj za njih pomeni potem financiranje po 1.12.? Ja, ne. Varstveno delovni centri in CUDV niso vključeni v sistem dolgotrajne oskrbe in niso vključeni v zakonodajo. To je že od prvega dne jasno. Oni ostajajo vključeni v sistem po zakonu o socialnem varstvu, ker govorimo o čisto različnih storitvah in različnih potrebah. Stvar, ki smo jo pa naredili, in verjetno veste, in smo zato imeli tudi prejšnji teden tiskovko, smo pa sprejeli novelo zakona o socialnem varstvu, ki pa za področje invalidov in oseb s posebnimi potrebami nudi nove storitve, predvsem poudarek na stanovanjskih skupinah, na skupnostnih storitvah, tako da to je tisto področje. Seveda, če bi se pa bilo kdo od njih želel vključiti v sistem dolgotrajne oskrbe, še vedno lahko po ustaljenem postopku odda vlogo, ampak varstveno delovni centri niso vključeni v sistem prevedbe. In še kaj torej pomeni z finančnega vidika to zanje? A bo zanje zdaj te storitve dražje? Po katerem sistemu se bodo? Ne, storitve bodo enake kot so. Storitve, ki potekajo v varstveno delovnih centrih, nimajo čisto nobene veze z zakonom o dolgotrajni oskrbi. To je storitev dolgotrajne oskrbe, tisti je storitev, ki je opredeljena v zakonu o socialnem varstvu in se bo še naprej izvajala tako, kot se je izvajala do zdaj. Pa še ena stvar in sicer občine. Ali imajo zdaj že vse občine tudi izbranega izvajalca dolgotrajne oskrbe, koliko jih še ostaja brez, če lahko tu pojasnite,
kako tukaj stvari tečejo? Ja, občine vsak dan dobivamo nove občine za vpis v register, niso še vse vpisane. Nekaj občin ima še vedno odprta vprašanja, z njimi se bomo v prihodnjih tednih tudi dobili in osebno pogovorili. Je pa velika večina občin, ki ima že izbranega izvajalca, tudi podpisano pogodbo z izvajalcem za izvajanje dolgotrajne oskrbe. Mislim, da okrog 150 občin je pa tudi že vpisano v register za izvajanje dolgotrajne oskrbe. Kaj so pa tiste odprta vprašanja, ki jih rešujete s tistimi občinami, ki še največ odprtih vprašanj je vezanih na zagonska sredstva, dogovori med izvajalcem in občino. Tu pomagamo iskati rešitev za na terenu. Iščemo tudi morebitne, kako bi lahko še dodatno pomagali na tej točki. Bi tu pa tudi povedal, da cena, ki smo jo postavili za dolgotrajno oskrbo in glede katere smo se pogovarjali tudi z občinami, vključuje tudi te stroške. Torej vključuje stroške amortizacije, naprimer za nakup avta in podobno, tako da ti stroški so tudi vključeni v urno postavko za dolgotrajno oskrbo. Planet TV najprej. Peter Avsenik, Planet TV. Danes ste sprejeli nov zakon, bila sta tudi že 2 posveta na temo dolgotrajne oskrbe, kljub temu se pač prispevek zanjo pobira že od začetka julija. A ste seznanjeni z ovadbo, ki je bila zoper vas podana na tožilstvo? In glede odločb me zanima, če se še vedno pišejo na roko. Pa še ena stvar okoli e-oskrbe. Pravite, da gre za, kot sem prej ujel, za starejše od 80 let. Ste prepričani, da ti starejši vedo, kaj to je e-oskrba in na kakšen način se s tem spopadati? Ja, s to domnevno ovadbo nisem bil seznanjen, razen iz nekega nepreverjenega blogovskega zapiska na spletu. Tam dejansko lahko sklepam, da gre za nek prepis vsebine aktualne interpelacije. Če navedba o domnevni ovadbi drži, jaz verjamem, da govorimo o nekem organiziranem političnem napadu na vzpostavitev javnega sistema dolgotrajne oskrbe v parlamentu, jutri interpelacija, medijih in kot kaže tudi na sodišču. Tega res ne razumem kot napad nase, ampak zgolj kot napad na javni sistem in splošno dostopnost do storitev dolgotrajne oskrbe. Verjetno je to cena, ki jo moramo plačati, ker stopamo na žulje, ker predvsem tistim, ki so marsikje masno služili na račun oskrbe starejših. Glede oskrbe zelo intenzivno, e-oskrbe intenzivno sodelujemo z DUS-om, ki tudi informira ljudi na terenu, tako da jaz verjamem, da ta informacija pride do pravih ljudi in da bodo tisti, ki želijo in potrebujejo e-oskrbo, tudi prejeli. S tem zakonom pa dejansko še olajšamo to pot, torej tisti, ki je starejši nad 80, bo samo podal vlogo na Center za socialno delo, ne bo rabil nobenega ocenjevanja in bo lahko prejel e-oskrbo. Še mogoče, da poveste, da se ne ročno izdajajo odločbe? Ja, to kot sem že povedal, s Centri za socialno delo smo postopek izdaje odločb dorekli, poteka s pomočjo informacijskega sistema Krpan. Ročno to nikakor ne pomeni, da bi bilo kdo na roke pisal odločbe, ampak poteka to preko informacijskega sistema, ki ga konec koncev celotna javna uprava uporablja. Na podoben način se izdajo marsikatere odločbe, konec koncev čisto vse odločbe, ki jih na raznih razpisih, a še bilo kje izdajamo tudi na našem ministrstvu. POP TV. V luči jutrišnje interpelacije, torej, ali imate zagotovljeno podporo koalicijskih partnerjev, kaj pričakujete in kako odgovarjate tistim, ki pravijo, da je časovnica, torej sprejetje interventnega zakona dan pred interpelacijo, lovljenje zadnjega trenutka, reševanje oziroma rešitve 5 pred 12. Ja, 33 ministrov pred mano je imelo možnost urediti to področje, 13 vlad. 18 predlogov zakona o dolgotrajni oskrbi je bilo pripravljenih, eden tudi sprejet, noben pred našim ni
dejansko zaživel. Mislim, da je to zadostno sporočilo vsem, ki sedijo v parlamentu in ki so tudi vložili interpelacijo, so marsikdaj imeli priložnost, da bi dolgotrajno oskrbo pripeljali do točke, ki smo jo že mi. Dolgotrajna oskrba dejansko že funkcionira, enako velja tudi za stanovanjsko politiko. Zdaj ne vem, a prejšnje vlade niso imele ali poguma, ali znanja, ta vlada zagotovo to imela. Zagotovo je to največja sprememba na področju socialnega varstva. Tega izziva se nismo ustrašili, ampak ga v zelo intenzivnem roku tudi izpeljujemo. Samo en podatek, v Nemčiji so za implementacijo podobnega sistema potrebovali 10 let, sam nisem minister niti 3 leta, pa smo v tem času zakon sprejeli in kmalu bo tudi že zaživel. Kot sem povedal, z vsemi akterji na področju dolgotrajne oskrbe intenzivno delujemo, z njimi je tudi nastal ta zakon, skupaj s skupnostjo zavodov, s CSD-ji, zavodom za SPIZ-om, ZZZS-jem, pripravljali smo ga dlje časa, vsem je glavni cilj, da dolgotrajna oskrba še na zadnji točki, ko govorimo o institucionalnem varstvu, domovih za starejše, zaživi. V tej smeri delamo, nima nobene veze to z interpelacijo, kvečemo je nažalost jutrišnji dan, ki ga bo mogel sam, pa tudi če marsikateri sodelavec celoten dan preživeti v parlamentu, ko bi lahko marsikaj še naredilo v tem času. Sara Dvorjak, TV Slovenija spet. Pa imate vi zagotovljeno jutri podporo koalicijskih partneric SD in Levice? Ne morem, zaenkrat nima nobenega podatka, da temu ne bilo tako. Pa še za informacijski sistem, rekli ste, da nov razpis, da ne pripravljate novega razpisa, a pa je ta možnost na mizi, je to nekaj, o čemer razmišljate ali sploh ne? Mislim, informacijski mora delovati, z trenutnim izvajalcem intenzivno delamo, tako da mislim, da bo deloval. Samo še eno vprašanje, ki se v bistvu stalno ponavlja, glede kadra, pač bolj dostopen sistem dolgotrajne oskrbe, bo verjetno tudi večje število uporabnikov, nižje položnice. Kaj se dogaja v bistvu na tem področju? Ali kar to? Ja, veste, da smo sprejeli poseben kadrovski zakon pred letom pa pol, ki vključuje 9 ukrepov, ki jih izvajamo na terenu. Intenzivno delamo tudi z direktorji. Prejšnji teden v petek sem imel tu tiskovno konferenco z 2 direktorjema. Ne en, ne drugi nimata težav s kadrom. Vidite to tudi kot nalogo direktorjev. Prvič, da vzpostavita tako okolje, ki bo dobro za kadre, in drugič, da bo seveda tudi druga motivacija za dolgotrajno oskrbo in izvajanje dolgotrajne oskrbe. Kadrovska stiska je realnost, bo realnost tudi v prihodnjih letih, ampak glede na pogovore, mislim, da v prvi fazi prevedbe in potem tudi naprej ne bo igrala bistvene vloge. Se pravi, negovalcev še zmeraj primanjkuje? Negovalcev še vedno primanjkuje, ampak primanjkuje jih v zdravstvu, primanjkuje nam učiteljev, primanjkuje nam ljudi, ki bi delali na gradbiščih in podobno. To je družbena realnost, vlada se s tem dnevno sooča, spremlja marsikatere ukrepe, kar se tiče lažjega, hitrejšega postopka zaposlovanja tujcev. Sam vidim kot pomembno stvar tudi stanovanjsko politiko, tu se pogovarjamo o ponovni vzpostavitvi kadrovskih stanovanj in podobnih ukrepov. Ni to situacija te vlade, tega letošnjega leta, ampak je to situacija, ki bo z nami prihodnja desetletja in v tej smeri moramo tudi zastavljati politike. Se pravi, oskrbnine bodo nižje, s 1. decembrom, bodo za pač v bistvu oskrbovance, stanovalce, bodo pa v resnici više, za koliko? Za 20%. Kaj vse vsebujejo te stroški? Se pravi, gre tukaj tudi za kader? Ne više. Više bodo za tiste, ki se ne bodo odločili za prehod v sistem dolgotrajne oskrbe. Zakaj? Zaradi tega, ker mi kot ministrstvo in kot vlada že cel mandat tištimo dol cene oskrbnin. Kako? Vse dvige, ki so vezani na plačno reformo, torej čisto vse dvige, plač, ki so se zgodili v domovih za starejše, ki bi jih drugače plačevali tisti, ki so trenutno v domovih za starejše, ta trenutek plačuje država. Tudi vse dodatne zaposlitve vezane na dvig standardov in normativov na področju socialnega varstva ta trenutek krije država. Samo letos bo naše ministrstvo deloma iz proračuna, deloma iz prispevka za to namenilo več kot 60 milijonov evrov. Torej
Iz tega izvira ta dvig. Torej, to so realni stroški, ki jih bo do točke 1.12. krila država, potem takem pa ima seveda vsak možnost prehoda v sistem dolgotrajno oskrbo in tam pridobiti bistveno nižjo oskrbnino oziroma plačeval bo samo stroške nastanitve. Zaključujemo, ker ni več vprašanj. Hvala vsem vam in nasvidenje.